Jaz se lotevam tukaj v tem v našem predstavitvi, ne, ki je vseh nas v bistvu, vse nas zadeva enega najbolj temeljnih filozofsko-psiholoških tem, ne, ki se jim reče, kje pa imamo mi sploh kakršen koli že dokaz, da to božje bivanje res je v nas, ali je to samo iluzija, shizofrenija, neko cel patologije, ki jo pač doživljajo ljudje takšni in drugačni. Tistim, ki nekaj globoko manjka, pa si bodo enostavno religiozne vsebine izmislili, oziroma jim bo njihova notranja psihična organska struktura proizvedla, ne, kot neka halucinacija, oziroma nekaj, kar jim tako globoko manjka, in potem možgani to nadomestijo. In edini dokaz, ki smo ga mi na teološki fakulteti svoj čas velikokrat slišali, ne, v času, ko sem še filozofijo študiral in bil veliki vernik te znanosti, je bil Anselmov dokaz o božjem bivanju, ne, ki gre zelo zanimivo. Namreč tisto, kar po čemer hrepeniš, mora bivati. Ker če tisto, po čemer ti hrepeniš, ne biva, potem je naše človeško telo oziroma naše čuti, naše senzorika, naše notranje psihična struktura zlagana. Je se naše hrepenenje zlagano, potem je v našem hrepenenju dobesedno mi smo zlagana bitja, ki smo ogoljufani do konca. Apostol Pavel je seveda k temu pozneje tudi prišel in je govoril še o vstajenju, in zato potem je na nadgradnje, ki je zelo globoko vsega v krščansko miselnost in mistiko in krščansko teologijo. Torej, še enkrat, tisto, po čemer hrepeniš, naj mora bivač, ne naše hrepenenje zlagano. In to ni nekaj, kar bi človeška psiha lahko v zdravem, polnem funkcionalnem pomenu sploh prenesla. Pomeni ta zlaganost, pomeni ne samo, da smo mi zdaj nekaj lažje, ampak pomeni, da smo v svojem jedru, v svojem bistvu usmerjeni v neko oazo nečesa, ki sploh ne biva. Tam se potem razširijo seveda še druge misli in tako dalje. Torej, naše telo govori resnico, naše hrepenenje imajo svoj cilj, naša vera ima dokončno svojo mistično doživljanje in če zelo preprosto danes temu rečemo, naš razum predpostavlja to višjo silo, jo na neki način celo vrednoti, naše čutenje jo celo zahtevajo. Naše telo pa ve, da je, naš notranji psihični organski sistem pa to razume. In psihologija bo danes v sodobnem svetu, vsaj te relacijske teme, bodo vedno znova spraševale, zakaj ljudje verujejo in zakaj ljudje ne verujejo. In pridemo do enega takšnega najbolj temeljnega stavka teze, hipoteze, ki jo danes rečemo, da vsak človek, religiozni in nereligiozni, imata psihične, organske razloge tako za vero kot za nevero. Zelo zanimivo pa je, da Boga, v katerega recimo nereligiozni človek ne veruje, tudi religiozni ne verujejo v njega. To je velikokrat velika debata in seveda argumentacija na tej na oni strani, v kakšnega Boga ti ne veruješ. Ko ti nekdo reče, da on ne veruje v Boga, ga vedno vprašamo, kateri je ta Bog, v katerega ti ne veruješ. In bomo hitro dobili odgovor, da tudi verni, najbolj globoki mistični ljudje tistega Boga ne morejo verjeti, ker ni to Bog presežnega, ampak je velikokrat to Bog čistih res teh predsodkov in pa najrazličnejših travmatičnih doživljenj in pa velikokrat tudi seveda kakšne take nepravilne vzgoje. Če gremo k samemu jedru, psihologija si je kot znanost vedno prizadevala razložiti ta fenomen. Vedno je hotela ta koncept zares v polnosti zajeti. Kaj je zdaj to religiozno izkustvo Boga? In edini, ki je res o tem ogromno pisal, ne, to boš, drago profesor Jeremic, naj bo vedel, ne, je bil Freud, ne, ki je edini, ki se je zares v celotni zgodovini, ne samo psihologija in nevrobiologija, ampak tudi filozofija, s tem pojmom zares ukvarjal, danes bomo rekli strokovno, znanstveno, vse tako je on to predstavljal. Napisal celo 5 knjig, proti Bogu. In danes se vsakdo, ki razmišlja, sprašuje, zakaj toliko literature o nečem, kar sploh ne biva. Pomeni, da je njega neka notranja sila gnala k temu,
zanikanju Boga, ne, in na koncu on v svojih zadnjih izsledkih celo piše, sej lahko, da on obstoja, mene to niti ne zanima. Ampak jaz nočem tega usmiljenega, sočutnega Boga, ker ga sovražim in ga ne potrebujem. Ta prezir do tega milostljivega Boga, ki mene dela nebogljenega in nemočnega, to sovražim. To je tisto njegovo zadnje izsledke vsega tega. In od to seveda on potem razvije, da je to nevrotično, patološki odsev nebogljenih ljudi, da je to celo potreba civilizacije, ne, kot vemo, da je to izjemno globoka potreba kulture, da je izjemno globoka potreba tudi pravnega sistema in da če hočeš pač ljudi držati v pokorščini, potem moraš si izmisliti neko ideologijo in jasno, da je religija tukaj prihajala najbolj globoko do nas, ne, z čistimi osnovnimi, bomo rekli, patološkimi izrazi, ki jih tudi pozna. Religija kot zasvojenost. Ne, mi vemo, da se bodo ljudje danes oprijeli religije, recimo vseh teh, ne vseh, ampak večinoma v skizofrenih poantah teh halucinacij bodo našli nek objekt tam od zunaj. In religija jim veliko krat zelo pomaga. So, se predstavljajo, da so oni zdaj doživljajo, da so bogovi, da so angeli, da so neka posebna zvrst biti, ki nekaj razume, kar ostali ljudje ne razumejo, da se je njim tudi prikazal Bog sam in njim govori, da je neka notranja sila, ki jim govori, da morajo neke določene naloge izpolniti, neko misijo, ki imajo v sebi in tako dalje. In to vedno nastane tisto temeljno vprašanje, kakšna je zdaj pa res razlika med mistiko in religijo. A je vsa mistika patološka? A so vsa prikazovanja, recimo v našem Medžugorju, kjer ljudje eni vidijo Marijo, drugi ne vidijo. Kaj so se tisti patološki, ki je ne vidijo, oziroma so oni, ki jo vidijo globlje verni in ti niso vredni, da bi to Marijo zares videli, ko se je prikazalo Medžugorju. In ko gremo seveda mi v te neurobiološke vode, potem bomo videli, da v bistvu možgani skreirajo oboje. Upam, da smo še skupaj, dejansko skreirajo boje. Je pa vedno bistveno vedeti, kaj je vsebina vsega tega, ne? Kaj recimo pri vseh prikazovanjih pridemo do katerekoli že mističnosti oziroma prepoznanje, da se tam res nahaja in biva Bog, je ta notranja regulacija, notranja umirjenost, ne, teorija navezanosti nam bo to vedno znova pripovedovala. Ali si ti bolj poln človek zaradi tega, ker si to že doživel, bolj umirjen, bolj integriran, bolj socialen, globlji v svojem doživljanju, dojemanju sveta in globlji v odnosih, bolj razumevajoč in bolj sočuten do sočloveka in do ljudi. Ti ljudje odražajo nekaj popolnoma drugega, če so doživeli to mistično doživljanje. Ne? Ni to zdaj neki globok patološki izraz ali nevrotični, bomo rekli, globok konfliktni izpust, če po domače rečemo nekega človeka, ki v sebi ni zmogel nikoli predelati kakšnih travm, ni dozorov in se zaradi tega potem v svojih možganskih strukturah sam ali pa možgani so sami v nezavednem svetu ustvarili to njegovo podobo Boga in zaradi tega on s tem živi dalje, ali gre res to za neko višjo silo, ki je vstopila v naš svet. Seveda bomo veliko krat rekli, kaj je zdaj mi s temi rituali in vsem tem neki pa obstojajo in na te in na oni strani. Ne? Mi vemo, da liturgija je vstop, je ikonsko doživljanje Boga, je tisto, kar v globini sebe predstavlja mističnost in simboliko, ki pa je nekaj več kakor ikona in simbolika sama na sebi. Medtem ko pri vseh ritualih, kjer tudi gre za strogo sledenje nekemu določenemu vidiku in nekemu določenemu obredju, ne, seveda je lahko obsesivno in kompulzivno in je normalno, da tudi v obredju veliko krat bomo dosegli, da tudi ljudje, ki so recimo včasih smo jim rekli, da so to tako imenovani skorpulanti, danes bomo to bolj imenovali, da so to ljudje, ki imajo OKM in strahovito trpijo, zatem in si bodo neke religiozne osebine, ki so vsebovane, ki so v bistvu utemeljene na krivdi, se bodo oni to globoko v sebi integrirali na ta način, potem oni tudi krivdo skušali razrešiti. In v tem obsesivnem ritualu bo seveda
te simbolične reprezentacije bodo seveda lahko veliko krat tudi imele to obredje v vidiku. Kaj pa je razlika, je, da je liturgija vedno nekaj zelo globoko občestvenega. V liturgiji smo mi kot občestvo združeni, v vseh ostalih ritualih je pa tam osamitev, izolacija, celo kakšen perfekcionizem, elitizem, nekaj, kar izstopaš ven iz, oni bodo rekli, raje, nekaj ničesa ne razume, iz tega navadnega doživljanja ljudi, ki so tam samo zaradi tega, ker pač ne zmore neke globine, medtem ko jaz sem pa tukaj nekdo globlji, sem mesija, sem nekdo, ki zmore veliko več, ki sem v bistvu elitna skupina, ki doživljam stvari globlje, mistiko na drugačen način in sem na splošno duhovno bitje, ki je čisto drugačno. Tako je, ko mi pridemo do teh ritualov, neki ločujejo, ki cepijo, ki dejansko ustvarjajo še večje konflikte, vemo, da gre tam za eno globoko potlačeno vsebino, neki ni bila nikoli predelana. Globoko razmišljajoč posameznik ne bo zaradi tega celotno stvarstvo hvala. Ja, tudi zelo drugače doživljal, ne, in bo v odnosnostnih vidikih videl tega Boga. Boga, ki vstopil v njegov svet v odnosnostnih dimenzijah in bo zaradi tega tudi popolnoma drugače doživljal to dimenzijo. In da je o tem, jaz sem šele odprl eno temo, ki bi o njej lahko govorili cel popoldne, ne, ker je pač tako nekaj globinskega, globokega, ampak mogoče samo še enkrat ali za zaključek, med ritualom, med obsedenostjo, med obsesivnostjo, med patološkimi izrazi in temi pristnimi, religioznimi, mističnimi je bistvena razlika ravno v vsebini, pristopu in kako človek zmore enostavno vstopati v ta svet. Kaj doživlja, na kakšen način ga reprezentira in kakšen on je zaradi tega. Ima apostol Pavel, ne, če končamo z njim, ki je doživel to mističnost spreobrnenje tam, ko je padel s konja, kaj se je z njim zgodilo? Ja, on je naenkrat postal apostol narodu, on je bil prežet v ljubeznijo do ljudi in to je bistvena razlika. On je naenkrat začel svet doživljati na mističen način Kristusovega telesa, ki je vse posod ta organski svet, ki je ves povezan, danes bi mi rekli, interrelacijski, ki je ves pobožanstven in je to stvarstvo v kompletu začel doživljati drugače. Ne? Sveti Frančišek, če že jaz govorim še z tega frančiškanskega vidika, tudi on je to mistično doživetje, ni doživel nobenem ritualem, ampak je tam odšel k nekemu gobu, se ga dvignil po ljubu in mu vrgnil človeško dostojanstvo. Pomeni, postal je človekoljub, miroljub, ljubeč človek in s tem polnosti zaživel Boga. Hvala.